V Šalovcih in Domanševcih je 2. septembra potekal dan judovske kulture. Letošnja Agra 2023, tradicionalna, sveža in uspešna. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v naši osrednji informativni oddaji Dogodki, kjer smo vam spet pripravili nekaj zanimivega. 2. septembra je v Šalovcih in Domanševcih v sodelovanju z občino Šalovci, Mađarsko skupnostjo in muzejem Sinagoga v Mariboru v okviru Evropskih dnevov judovske kulture potekal dan spomina na judovske družine, ki so nekoč živele na področju občine Šalovci. 2. septembra je v Šalovcih in Domanševcih v sodelovanju z občino Šalovci, Mađarsko skupnostjo in muzejem Sinagoga Maribor v okviru Evropskih dnevov judovske kulture potekal dan spomina na judovske družine, ki so nekoč živele na področju občine Šalovci. Z dnevom judovske kulture želijo nadaljevati in razširiti projekt Nikoli ne pozabi, v okviru katerega so bili leta 2022 pred občinsko stavbo Šalovcev položeni tlakovci spomina s potikavčki v spomin na judovskega fotografa Julija Džulo Schönauerja in njegovo družino, ki so bili leta 1944 skupaj z večino judov prek morju odpeljani v Auschwitz, odkoder se niso vrnili. Katja Fras-Čibej, pobudnica in glavna organizatorka dogodka, opiše idejo nastanka. Ko se je moj mož Boris Čibej pred 4 leti preselil v vaš Domanševci, smo kmalo zatem spoznali gospoda Marka Krena, ki nam je začel govoriti o svojem raziskovanju v delo gospoda Schönauerja, fotografa, ki je tukaj deloval v 30-ih letih v Prekmorju, v Šalovcih in Domanševcih. In nam je tudi pokazal knjigo, monografijo, ki je bila izdana o tem fotografu. In nam je rekel, da bi se zelo, zelo želel, da bi bilo neko spominsko obeležje za njega. No, in ko se je potem zgodilo to, da so postavili te tlakovce spominov v okviru tega projekta Never Forget lansko leto, smo si mislili, okej, zdaj smo imamo te tlakovce spomina, to pomeni, da je en spomin na gospoda Schönauerja, ampak da si pa mi želimo, da ne bi zdaj te tlakovce samo ležali, ampak da bi se resnično tudi ta spomin naprej razvijal. Kmalo zatem je prišla v roke knjiga Zvezdna karta gospoda Dušana Šarotarja, pisatelja. In ko prebiram to knjigo, naenkrat ugotovim, da se tudi ta knjiga dogaja v tej vasi, oziroma v Šalovci, v tej pokrajini, in da se gospod Šarotar v bistvu ukvarja z zgodovino svojega starega očeta, ki je imel, preden se je prišel v njegovo družino, preden je on ustvaril to družino, da je imel še prej eno družino, ki so pa postali žrtev holokausta. Sin in njegova žena so bili pač umorjeni v drugi svetovni vojni in gospod Šarotar se je potem začel precej intenzivno ukvarjati s to zgodovino tega starega očeta svojega in se tudi dogaja v tej isti vasi. In kar se mi posebej dotaknil, je to, da v tej knjigi zvemo, da otroka teh dveh družin, to pomeni hčerka gospoda Schönauerja Helena in sin gospoda Švarca, to je bil ta star oče od gospoda Šarotarja, da sta bila prijatelja. In se mi je to tako dotaknilo, da sem rekla, to pa v bistvu, to je treba združiti in nekako se tudi narediti zgodbo, kakor se reče z tega. In sem zelo, zelo vesela, da je zdaj prišlo tudi resnično do tega dogodka, kjer se spominjamo in kjer lahko to zgodbo tudi pripovedujemo. Svojo vlogo pojasni tudi pisatelj Dušan Šarotar. Moja vloga je, lahko bi rekel, posredno, ampak tudi pa vsebinsko pa zelo povezana. Namreč lansko leto sem napisal roman Zvezdna karta, v katerem sem opisal življenje judovskih družin v Šalovcih. Namreč ena od teh družin je bila tudi družina mojega starega očeta Franca Švarca,
ki je prijateljeval z Julom Schönauerjem, s fotografom, kateremu smo danes se tudi poklonili tukaj. Za njega so tudi bili postavljeni stol prestajni s potikavci. Tako da zelo vsebinsko nekako sem zadovoljen in vesel, da tudi to, kar se zapiše, kar je v knjigah, potem dobi tudi nek odmev v širši skupnosti, v vasi, ne samo v kulturnem smislu, ampak tudi v tem družabnem smislu, da se obudi spomin na družine, ki so žalostno končale v Auschwitzu leta 1944. Šrotar je sodeloval tudi na okrogli mizi dogodka. Na okrogli mizi bomo pa seveda tudi s kolegi, z strokovnjakom, s Hajdinjakom in z raziskovalcem Krenom, pa jaz nekako širše spregovorili o zgodovini judov v Prekmurju in seveda še posebej v Šalovcih. Tako da to bo ena od takih priložnosti, da se tudi na nek strokoven način, zgodovinski, z ozadjem, jaz skozi literaturo, obudimo to zame zelo pomemben del prekmurske in tudi evropske zgodovine, predvsem pa, da opomnimo, da se je v Prekmurju dogajalo to, kar imamo za veliko evropsko zgodbo, se pravi spomin na holokaust. Pomen dogodka v občini pojasni župan Iztok Fartek. Ta dogodek je za občino pomembno tako v ožji kot širšem smislu, posebej, ker je izpred 100 let judovska skupnost na območju občine Šalovci imela pomemben pečat, ker so tukaj živeli in pa delali, bili tudi nekako gonilna sila na območju. In smo veseli, ker tudi že pred časom, ko smo se odločili oziroma ko smo dobili možnost, da v Šalovci postavimo spotikavce na spomin Jurija Schönauerja, znanega fotografa in pa njegovo družino, na njihovo zgodbo, kako se je končala v času druge svetovne vojne in želimo to nadaljevati, ker menimo, da je to tako za občino, kot tudi širše območje, pomembna vsebina, posebej, ker imamo tudi na podlagi knjige, ki jo je zbral fotografije in pa zelo kvalitetna knjiga Krena Marka, zgodba o Juriju Schönauerju in mislimo tudi v prihodnje na vsebinsko nadgrajevati to zgodbo in na ta način tudi pridobiti ne samo turiste, ampak tudi strokovno publiko, strokovne ljudi iz tega področja, da bomo zgodbo tudi nadaljevali in nadgrajevali. Direktor muzeja Sinagoga Maribor o postavitvi in ideji spotikavčkov, ki sega v leto 1992. Ko je Günter Demling decembra 1992. leta v Kölnu postavil prvi Stolperstein, gotovo ni pričakoval, da jih bodo danes njih število naraslo na več kot 100 tisoč v 30 evropskih državah. Tudi v sinagogi Maribor, ko smo julija leta 2012 postavili prvih 12 slovenskih Stolpersteinov, si nikoli nismo predstavljali, da bo njihovo število do danes naraslo na več kot 100, ne samo v Mariboru, pač pa tudi v Lendavi, Ljubljani, Murski Soboti in Šalovcih. No in med vsemi temi 100 tisoči evropskimi Stolpersteini in več kot 100 slovenskimi so šalovski seveda izjemni. Z enega zelo osnovnega razloga, da so nesporno ti štiri Stolpersteini za Jula Schönauerja in njegovo družino v Šalovcih postavljeni zagotovo v najmanjšem slovenskem kraju. Obenem pa ne morem sicer zagotovo trditi, ampak zelo, zelo verjetno je to tudi najmanjši evropski kraj s Stolpersteini. Ne glede na to, če je to res ali ne, pa je vedno treba poudariti, da noben Stolperstein nikoli nikdar nikjer ne bi stal, če ne bi bilo dveh temeljnih pogojev. Prvi temeljni pogoj je, da mora biti neki lokalni zavedni posamezniki, in pa drugič, da mora biti razumevajoče lokalna skupnost, ki takšno pobudo seveda podpre. V primeru Šalovcev so to znana imena, gre za seveda Marka Krena in pa na drugi strani občino Šalovci. Obema se na tem mestu ponovno zahvaljujem za dosedanje sodelovanje
in seveda upam, da ga bomo delovali tudi v prihodnje. Tu je pa tudi primeren čas in prostor, da se zahvalimo organizatorki današnjih prireditev. Namreč to ni edina prireditev, kar bomo tukaj imeli, to je gospe Kati Čibe Fras. In verjamem, da nam bo z nadaljnim sodelovanjem prihodnosti uspelo doseči to, kar smo se večkrat že pogovarjali in verjetno tudi ne bo tako težko v bližnji prihodnosti to uresničiti. Sicer, da nastane potujoča razstava o Julii Schonauerju in pa da preko slej dobi tudi Šalovci stalno muzejsko postavitev o nekdanjih judovskih prebivalcih tega dela Prekmurja. Z enodnevnim festivalom želijo organizatorji in pobudniki položiti temeljni kamen za vzpon nove tradicije, spoznavanja zgodovine judovske kulture, druženja ljudi in pri tem proslaviti neprecenljivost mirnega sožitja različnih kultur in veroizpovedi v eni izmed najbolj idiličnih pokrajin v Evropi. Letošnja že 61. izdaja mednarodnega kmetijsko-živilskega sejma Agra je postregla z bogato vsebino razstavljencev, strokovnimi srečanji ter številnimi novostmi. Letošnji že 61. mednarodno kmetijsko-živilski sejem Agra v Gornji Radgoni je v sklopu mednarodnega leta PROSA zajel globalno problematiko in izzive na področju kmetijstva in pridelave hrane. Prav klimatske spremembe in posledice leteh v obliki naravnih nesreč so bile osrednja tema Agre, zlasti je bilo govora o vzrokih za nastalo situacijo, modelih pomoči, sanaciji ter dolgoročnih rešitvah. Odgovorni deležniki v kmetijstvo, ki je neposredno soočeno s posledicami klimatskih sprememb, so iskali rešitve v prilagajanju z novimi kulturami in zaščitami. Sejem Agra je v poslovnih razstavljavcih strokovno sooblikoval najvidnejše vladne, zbornične in strokovne institucije, Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Republike Slovenije, Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije, Zadružno zvezo Slovenije, Zbornico kmetijskih in živilskih podjetij, Zavod za gozdove Slovenije, Čebelarsko zvezo Slovenije, Zvezo slovenske podeželske mladine, Biotehniško fakulteto Univerze v Ljubljani in priznane rejske organizacije, konzorcij Biotehniških šol Slovenije, Ministrstvo za naravne vire in prostor, Skupnostjo naravnih parkov Slovenije, Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport, Zvezo društev ekoloških kmetov Slovenije, Ministrstvo za notranje zadeve, ostale zavode in lokalne akcijske skupine. Ob bok sejemske utripo so potekala že poprej strokovna ocenjevanja, mednarodno ocenjevanje mesa in mesnih izdelkov, mednarodno ocenjevanje sokov, brezalkoholnih pijač in embaliranih vod, mednarodno ocenjevanje mleka in mlečnih izdelkov, mednarodno ocenjevanje medenih pijač, odprto državno ocenjevanje vin, vino Slovenija Gornja Radgona, odprto državno ocenjevanje bio vin, mednarodno ocenjevanje kmetijske mehanizacije in opreme, sodelovalo je 358 ponudnikov s 1590 izdelki iz 11 držav. Še letošnji je sejem Agra v številkah. 1700 razstavljavcev, 35 sodelujočih držav, razstavni prostor skupaj v skoraj 71 tisoč kvadratnih metrih ter okrog 100 tisoč obiskovalcev. Indija, ki je največja država na svetu po številu prebivalcev in najhitrejše rastoče gospodarstvo na svetu, je bila na letošnji Agri država partner in to je dalo sejmu pa tudi razstavljavcem in institucijam prvovrstno priložnost za odkrivanje neizmernih potencialov na vseh področjih. Ob zaključku sejma, ki je potekal od sobote 26. do četrtka 31. avgusta, je oceno podal Janez Rjavec, predsednik uprave Pomurskega sejma delniške družbe. Ja, čist na kratko bi rekel, sejem bil je živ. Letošnja Agra je ponujala veliko novosti na vseh segmentih, ki jih pokriva, tako na področju kmetijske tehnike, kot seveda na področju živilske industrije, tudi strokovnih vsebin, ocenjevanj. Pravzaprav so bila vse vsebine v nekem smislu povezane z letošnjimi naravnimi nesrečami, z klimatskimi spremembami. Najbolj pa so prav gotovo odmevale dve teme. To je tema Indija kot dežela partner, ki je letos prvič bila v Gornji Radgoni na sejmu kot največja država na svetu po številu prebivalcev.
in nam je lahko dajala tudi veliko svojih izkušenj in koristila za izmenjavo različnih mnenj. Seveda pa je poleg države Indije sodelovalo še veliko tudi drugih držav, kar kaže na to, da sejem Agra dobiva razsežnosti širšega prostora, lahko bi rekli svetovne razsežnosti, kajti tudi teme, ki so bile obravnavane, so pravzaprav teme, ki se dotikajo svetovne problematike. Klimatske razmere in problemi, ki so z temi povezani, so pravzaprav ne samo problemi neke ožje sredine, ampak so globalni problemi. In z temi smo se soočili tudi na tem sejmu Agra. Ali so razmere ob katastrofalnih poplavah v Sloveniji botrovale in kaj vplivale k slabšemu obisku kmetovalcev zlasti iz prizadetih območij Slovenije? Mi smo bili v strahu, da bo ta izpad prihoda torej obiskovalcev mnogo večji. Se je pa izkazalo, da sicer določen izpad je bil prisoten, ampak smo bili presenečeni, da je letošnji sejem obiskalo kljub temu blizu 100 tisoč obiskovalcev, kar je pravzaprav iznad pričakovanji, ki smo jih imeli. Sejemska dejavnost je bila v preteklosti zaradi epidemioloških razmer najbolj na udaru. Letos še vremenske ujme. Prinaša prihodnja Agra leta 2024 po nekaj letih vendarle spet normalen utrip. Ja, mi si seveda to želimo, ampak izkušnje zadnjih let kažejo, da nam vsako leto zagode neka naravna nesreča ali neka zadeva, ki nam pravzaprav na nek način pokvari tisto, ne vem, tisto idealno razmerje, ki ga seveda pričakujemo na sejmu Agra. Prav gotovo pa si želimo, da bi seveda imeli na Agri manj tistih hudih problemov, o katerih bi se morali pogovarjati in da bomo mogoče kljub temu zašli v neko normalno stanje, pa če tudi se bomo morali kontinuirano prilagajati tako na klimatske spremembe, kot seveda tudi na gospodarske tokove. Sejem Agra tako ostaja tudi v prihodnje, tradicionalen in svež. To je bilo za danes vse. Želimo vam še lep prisrčen dan naprej in do naslednjič, nasvidenje.